Dober večer, lepo pozdravljeni. Lepo vas je videti v takem številu. Med vami ste nekateri nagrajenci, nekateri žal ne. Naj ob tej priložnosti povem, da vsi, ki ste prišli v nabor za 3 nominirance, ste pravzaprav že zmagovalci. Z veseljem smo vas tudi reklamirali tako po knjižnicah kot tudi po medijih, kajti želimo si, da bi bilo čim več kvalitetnega čtiva in ravno nominiranci za nagrado Zlati repec zagotovo so nekaj, kar tistim, ki morda ne vedo, po katerih stripih poseči, povejo, da je mogoče to tisto, kar je vredno prebrati iz letošnje letine. So just for the international guests, don't worry, a small part will be in English and especially the concert will be in English, so please don't run away. Sledi bo namreč koncert Nika Novaka, začnimo pa kar po slovensko. Letos se za nagrado Zlati repec poteguje, oziroma se je potegovalo 110 stripovskih naslovov, izdanih od 1. julija 2024 do 30. junija 2025. Od tega je bilo 26 domačih stripov za otroke in mlade, 53 prevodov stripov za otroke in mlade, 15 domačih stripov za odrasle ter 16 prevodov stripov za odrasle. Žirijo so sestavljali striparka Dora Kaštrun, stripovska kritičarka in članica uredništva revije Stripburger Katja Štesel, ki se opravičuje, ker pospravlja stojnico, ter grafični oblikovalec in poznavalec stripov Žiga Valetič. Kmalu jih boste videli tudi na odru, za žirijo pa so glasovali člani Društva slovenskega stripa in sorodnih sekvenčnih umetnosti Packa. Vse, ki se ukvarjate s stripom profesionalno ali pa bi se želeli oziroma nam pomagali kaj organizirati, toplo vabljeni, da se nam pri članstvu tudi pridružite. Sicer pa imamo letos novost. Prvič podarjamo 6 nagrad, prej smo jih podarjali samo v 4 kategorijah. Namreč zdelo se nam je vredno, da ločimo, kako se oceni prevod kot celoto in pa tudi posebej prevod prav za, da je nagrada torej posebej namenjena prevajalcem. In da ne bomo ovinkarili, prosim Mato, da pogledamo prve nominirance za najboljši prevedeni strip za otroke in mlade. Med njimi so torej Mohi, Noemi Marsili in Izabele Sjeli, izdan pri Mladinski knjigi leta 2024, Momo Jonathana Garnierja in Ronija Hutina, izdan pri Vigevage knjige lani, in Zlate češke pravljice Lucije Lomove, izdan pri Naravi v lanskem letu. Prosim Žigata Valetiča in Doro Kaštrun, če se bo želela pridružiti, da se mi pridružite na odru, da bosta nagrado tudi podelila. Žiga nam bo, ker kot ste videli, prej je že bil na odru, tako da se je navadil reflektorjev in bo prevzel tudi bralno vlogo, žirija je namreč seveda svoje utemeljitve tudi zapisala. Žiga, boš mogoče najprej prebral utemeljitev, pa potem razkrijemo, kdo je zmagovalec. Ja, dober večer. Mogoče se bo že med utemeljitvijo razkrilo. Tiha, močan pripovedovalski način ter izčiščena igriva risba gradita gladko branje, katerega vizualni in besedilni elementi brezhibno tvorijo celoto, ki nas ne pusti ravnodušne. Navidezno naiven risarski slog se dobro poda k vsebini, saj deluje pristno in osebno. Avtorici sta izjemni opazovalki drobnih gest, otroške igrivosti, želja in odnosov. Elegantno nas vodita skozi konfliktne situacije, postopoma razkrivata rane in jih hkrati celita. Ob tem pa odpirata vprašanje, kako naj se otrok odzove na okolico in stke pozitivne medvrstniške odnose, če nikoli ni bil deležen pozornosti in ljubezni tistih, ki bi mu jo morali dajati največ. Strip Mohi zareže kakor nežna britev, tankočutno in premišljeno. Čestitke torej Mladinski knjigi. Tanjo Komadina bi prosila, če lahko kot predstavnica založbe pride prevzeti nagrado. Takole čestitke in hvala, da pri Mladinski knjigi skrbite tudi za stripovsko umetnost. Če želiš morda povedati še kakšno besedo, imamo pa tamle tudi mikrofon. Kje je Mojca? Kaj bi povedala? Ko sem prišla na Mladinsko knjigo, ta strip je bil eden izmed tistih, ki sem jih prinesla takrat s sabo in sem zelo, zelo vesela, da je zdaj nagrajen. Od takrat sva z urednico Ireno Matko Lukan
ustanovili zbirko Stripeki in upam, da bodo konsistentno izhajali saj najmanj en, dva, mogoče pa kdaj v prihodnje tudi več naslovov. Tako da zelo vesela. Hvala. Hvala lepa, držimo pesti. Mato, prosim, da vidimo še nominirance za najboljši prevedeni strip kot celoto za odrasle leta 2025. Med njimi se je znašel Frank, 14 klasičnih črno-belih zgodb, nemi strip, tihi strip, ne vemo še, pomagajte nam razvijati tudi stripovsko terminologijo. Ideal Thomasa Heymana in Baptista Šoborja in pa Moška koža Iberja in Zanzima. Žiga, kdo pa je zmagovalec? Moram paziti, da bom ta pravo stvar prebral, da ne bo vmes se razkril, da čisto kaj drugega berem. V trenutku, ko se na plečih spola bijajo politični boji in lomijo civilizacijske norme, je v mediju stripa nastala likovno dostopna, a vsebinsko neverjetno učinkovita pripoved z naslovom Moška koža. Mlada Bianka izkusi polnokrvno življenje srednjeveškega moškega, ko od mame dobi tako imenovano moško kožo in ko si jo obleče, lahko kot Lorenzo vstopa na kraje in odnose, ki so rezervirane izključno za moške, celo v njihovo raznovrstno intimo. Zgodbi je usojeno, da postane arhetipski fenomen, kot je v literaturi na primer slika Doriana Greja, s čimer dokaže, da je strip izredno vitalna panoga, ki se igrivo in nesramežljivo spopada z najzahtevnejšimi aktualnimi vprašanji in jih brez zadržkov popelje tudi onkraj časa in prostora. Če se ne motim, je med nami prevajalka stripa Saša Jerele, ki bi jo ob tej priložnosti povabila na oder, da prevzame nagrado. Saša, hvala. Res je, da to ni direktno nagrada, ki jo imamo še za prevajalce, ampak prevod je vedno res integralen del stripa in zagotovo brez njega ne bi mogli napraviti dobrega dela. Je bilo težko prevajati Moško kožo? Hvala žiriji za nominacijo in seveda za nagrado, zelo sem počaščena. Zahvalila bi se seveda tudi založbi, ker me zalaga s takimi finimi izzivi in mi vedno da kaj dobrega za prevajati in predvsem dela odličen program. Zelo predano in zelo profesionalno. In hvala festivalu Tinta, ki mu želim še dolgo, srečno, uspešno življenje. Lepa hvala. Vse prejemnike nagrad lepo prosim seveda, da z nami ostanete do konca koncerta, da bomo lahko naredili še pravo foto, torej da bomo naredili pravi photo session. Zdaj pa gremo kar naprej. I would also like to invite for the next award for Paul Gravett to join me here. Naslednja namreč, hvala Mato, naslednja nagrada je namreč nastala v sodelovanju z nagrado Sophie Castille, ki pa je zdaj že pravzaprav tradicionalno del Zlatirepcev. So it's the third time we're giving out award also of Sophie Castille. Could you please, Paul, tell us a bit of how the award came to life? Thank you very much, Pierre. Yes, hello. Yes, Sophie Castille was an extremely passionate person about comics. She absolutely loved them and brought so many people together in Angoulême Festival. She set up a website called Europe Comics, which brought lots of comics from across Europe into different languages. And her goal was always to spread the international readership of comics, because it's very important today more than ever that we learn about other cultures, other ways of storytelling in comics, and we share them by translation. And the translators play a crucial role in that. We very sadly lost Sophie much too young, much too suddenly, much too tragically. Everybody in the comics industry was very affected by this. And Ivanka Hanenberger, who sends greetings, she's just texted me, we were discussing what should we do. And Ivanka had the brilliant idea of setting up an award named after Sophie Castille. This was in 2023. It began at the Lakes Festival, LICAF in the UK, just with the small language of English. And from there we thought, well, let's go further. Let's see if we can get some more languages on board. And by pure luck, I was at Tinta
2 years ago, in fact, and met Pia, and she explained all about these awards and how maybe we could bring in the Sophie Castile Awards as part of tonight, as part of the Tinta Festival Awards. So I know that everyone, and Ivanka and I, especially, and I are so happy that this is happening. You're making the announcement, I think, are you, correctly, of the winner? Yes, Oh, well, are. Žiga is. We will read the announcement in Slovene. Tukaj lahko vidite nominirance za tokratno nagrado. Jaka Bulc vas toplo pozdravlja iz tujine, mimogrede. Ariola sta prevajali Katja Šaponič in Anja Zagolob. Super vikend ob oceanu pa Jedrt Maležič. Kdo je pa prejel nagrado, Žiga? Pri prevajanju didaktičnih stripov, kakršen je Super vikend ob oceanu, je treba upoštevati tako življenjsko stripovskih dialogov, kot tudi že dogovorjen naravoslovni besednjak, ki v dotičnem primeru zajema podvodni in nadvodni morski svet. Prevajalka Jedrt Maležič je s podporo strokovnega sodelavca profesor dr. Lorenca Lipeja in lektorice Andreje Zernik sjajno sledila ravnotežju med enim in drugim vidikom, ki ga narekuje že tudi likov naraven. Vsestransko kakovosten strip, kjer obilico podatkov mehčajo prigode 4 živalskih prijateljev, je dodobra prilagojen našemu prostoru, kjer smo si nekoliko bolj kot z oceanom, sicer domači z morjem. Jedrt Maležič, čestitke. Hvala. Ja, sem še zahvalim se še enkrat profesorju Lipeju in Matjažu Ličarju, ki me je povezal z njim, in urednici Tjaši Koprivec, ki je delala takrat na založbi Morfem, ki je zbrala pravzaprav ta strip v prevod. Tako da to se mi zdi tudi pomembno, da uredniki ne ostanejo zamolčani in ja, hvala. Pa založbi Morfem seveda tudi. Je bila kakšna posebej zagonetna beseda v igri? Ja, malo sem se zezala z morsko žabo, ampak zdaj se ne spomnim več, če je ostala morska žaba ali je bila pač nekaj čist drugega, v glavnem imam vse na mailu. Zelo zapleteno je, ko se ocean poglablja in pač teh živali in organizmov ni pri nas in je bilo treba pač malo veliko v bistvu spraševati in googlati. Hvala, Jedrt. Tudi tale čudovit kipec, Sophie Castile Award, pa gre k tebi domov. Imamo tudi škatlico, če boš potem želela malce lažje nositi. I just wanted to explain what the award is. As you can see, it's actually an iceberg. The idea is that we only see the tip of the iceberg of all the amazing comics that are made all around the world in different languages and that are arriving here in Slovenian and arriving elsewhere. So this is the symbol of the award trophy. So you have a trophy. I have a trophy. Yes. Careful not to break it. It's not made of ice. Don't worry. Mato, prosim za naslednjo kategorijo, se pravi še nominiranci z nagrado Sophie Castile za najboljši prevod stripa za odrasle 2025. Ponovno imamo v igri Jedrt Maležič, bravo, mislim, da si edina dvakrat nominirana. Berlinska trilogija Ena kristalno poletje, potem Julijo Potrč-Šavli za Oksi in Polona Mertel, mimogrede lanskoletna zmagovalka, ki je bila že s Sapiencem v stripu Ena tudi nominirana in je potem tudi nagrado odnesla domov. Kdo pa jo bo tokrat, Žiga? Oksi je obsežen in kompleksen strip z vidika vpeljevanja in prepletanja nacionalnega kulturnega izročila s sodobnimi pogledi na psihološki razvoj likov in ustvarjanje fiktivnih svetov. Premišljeni dialogi ter edinstveni poetični besedilni deli evocirajo mistično atmosfero in mitološko zaledje zgodbe iz finskega izročila. Prevajalka je na novo prevedla spev finskega narodnega epa Kalevala, pa tudi sicer prevod rahločutno upošteva drugačnost govorcev in njihovega izrekanja. Delo se premišljeno zanaša na plastenje pomenov, ki ga omogoča stripovska forma, ter z močno simboliko podpre teme narave in duhovnosti, materinstva, smrti, pripadnosti in izobčenosti. Julija Potrč-Šavli pa je tudi z nami.
Je bilo. Torej, ponovno prevajati ep. So bili tukaj kakšni pritiski, da bo mogoče podobno ali manj podobno tistemu, kar je že bilo prevedeno? Ja, sigurno ta prvi vers, prva kitica finskega narodnega epa Kalevale, se mi je zdelo, da mogoče ta prevod, ki ga že imamo, ne sledi v dovoljšni meri, no, temu pač stripu, vsebini in tako, in sem pol prevedla na novo. Drugače bi se pa rada tudi jaz zahvalila založbi Vige Vage knjige, urednici Ani Zak-Golob, še posebej, da izbira tudi take malo bolj, ne vem, mogoče umetniške, take, ker je res kar zajeten strip, no, in tudi tak nek zalogaj bil tudi za prevajati, ampak je čudovita knjiga in sem vesela, da lahko tudi iz mogoče manj znanih jezikov tukaj pri nas, kot je finščina, prevajam. Tako da hvala lepa za nagrado. Čestitke še enkrat. Paul, thank you very much from flying in all the way from Britain for this show. A pleasure. Thank you very much indeed. Zdaj pa še zadnji dve kategoriji, se pravi nominiranci za najboljši strip za otroke in mlade leta 2025. O pol treh ste lahko že slišali pogovor z njimi. Eden je v bistvu risarski prvenec, Maša Ogrizek je že dolgoletna scenaristka, lažninka, izdan pri Založništvu Tržaškega tiska. Kapo in Bundo, ki sta bila danes v muzeju tudi v živo na vodstvu, Damjana Stepančiča in Majde Koren. Prejšnji del ste lahko videli tudi danes tukaj na odru pripovedovalsko, izdan pri Kud sodobnost International v letošnjem letu, in Rdeča raketa na sanskih počitnicah Ivana Mitrevskega, pravzaprav nadaljevanje Rdeče rakete, tako da priporočamo v branje tudi prvi del, izdanega pri Zavodu Brontevski. Žiga, povej. Moram povedati, da ni bilo, to so bile najtežje kategorije, ne, domače za odrasle in za mlade otroke. Lahko bi tudi drugače se je šlo. Tako je bilo celo, bom povedal, da smo tudi vsak je nekaj prinesel kakšnega favorita, ki je na koncu tudi izpadel. So argumenti prišli na mizo, pa je vsak kakšnega favorita za sabo pustil. Ampak tako, izbira je bila drugače spodobno leto in zdaj lahko preberem. Serialno ustvarjeni kratki stripi v zbirki Lažninka so vsebinsko večplastni. Likovno privlačni in nagovarjajo širok starostni razpon bralcev. Težje teme, kot so razhod staršev, žalovanje po smrti bližnjega in selitev, avtorici v stripu peljeta spretno, pristno, neobremenjujoče in z veliko mero topline. Ilustratorka ne varčuje z igrivostjo in živahnostjo, pisateljica pa nas pretanjeno, jasno in tekoče vodi čez zgodbo. Z vzajemnim sodelovanjem risb in besedila znata skupaj izkoristiti možnosti stripovske pripovedi, predvsem pri usporejanju resničnosti in perspektive, domišljijske, otroške in resnejše odrasle. Maša in Manca, vabim vaju na oder. Zelo sem vesela. Najbolj sem mogoče vesela zato, da sem odkrila Manco. Res, mislim, da je to začetek sodelovanja med nama, pa da se je rodila s tem stripom ena zelo pomembna avtorica. Ja, ful hvala vsem, no, predvsem založbi Tržaškega tiska, pa Ivanu, ker res zelo, zelo pomaga in sva veseli za to, sploh ne vem, kje je Ivan več. Hvala. Ja, je bilo noro. Bilo je eno dopoldne, bili smo na kavi v Lepi žogi in Maša je potarnala, da bi imela novega risarja, da je nekaj nariše in sem rekla, pa dajmo probati. Ja. Tudi
je šlo daleč. Hvala. Čestitke še enkrat in še samo ena kategorija sledi. Nominiranci za najboljši strip za odrasle leta 2025. Tokrat stripovski doajen Zoran Smiljanić ponovno med nominiranci z življenjerisom režiserja Fritza Langa, ki je pravi se obiskal Ljutomer oziroma Lotmark. Preberite, če hočete izvedeti kaj več. Če bi se radi poglobili v globine jame, kot se Katarina Šeme, ne samo v stripih, ampak tudi sicer, potem poglejte tole knjigo založbe Vigevage knjige. Karolina Marošič pa je s svojim drugim stripom Neč novega kako ne nas spet presenetila s primorskimi zgodbami in šalami. Žiga, kdo je zmagal? Avtorica Katarina Šeme nas popelje na kraj, kamor nas v našem prostoru ni popeljal še nihče, saj kompleksno in dramatično oriše jamarsko reševalno akcijo, ki se je odvila v vsega 33 urah. Po vrvi nas spusti v prostor pomanjkanja čutnih impulzov, kjer se je aprila 2023. leta zgodila nesreča, v kateri je bila kritično poškodovana članica raziskovalne odprave Vranjedolske jame, avtorica pa je tudi sama sodelovala pri reševanju. Zahtevne teme se loteva previdno, a poznavalsko. V ospredje zato pridejo človečnost, požrtvovalnost in moč skupnosti, kar poudarijo sproščena risba, toplo obarvane figure in luči, ki osvetljujejo le najpomembnejše vidike dogajanja. Zaradi naštetega bo strip iz jame ostal zapisan kot mejnik slovenskega dokumentarnega stripa. Katarina Šeme. Se vem, da si nekaj ravno 1 uro nazaj govorila že o stripu, pa vendar si pričakovala nagrado? Ne. Itak sem bila že najprej presenečena, sicer zelo vesela za nominacijo, ampak iskreno bi privoščila kateremukoli izmed nas treh, da dobi nagrado. In, ja, hvala. Hvala tebi in čestitke še enkrat.